Pozdravljeni. Ogledali si bomo, kako v Hot Potatoes nastavimo osnovne zadeve. Odpremo program Hot Potatoes. In izberemo eno od nalog. Naprimer J-Close. Potem pa kliknemo na ikono. Odpre nastavitveni zaslov za nastavitev lastnosti za izhodno spletno stran. Tukaj imamo nekaj jezičkov, ki jih je potrebno izpolniti. Prvič, ko si boste sneli Hot Potatoes program, bodo tukaj verjetno angleški izrazi. Zato nekako prevedite in napišite v slovenščino. Naprimer podnaslov naloge, reši nalogo. Tukaj so osnovna navodila, potem na drugem jezičku napisi, odgovori, napišete spet slovenske izraze namesto angleških. Tudi gumbe prevedete v slovenščino. V izgledu lahko določite ozadje, lahko izberete tudi sliko. Ali pa barvo ozadja spremenite, lahko izberete eno od teh barv. Lahko izberete mešanje barv, pa si izberete poljubno barvo, ki vam je všeč. Dodaj med namešane barve, v redu. Tukaj lahko nastavite časovno omejitev za nalogo. Tudi ta angleški izraz lahko prevedemo v slovenščino. Zgoraj imate namige. Kliknemo v redu in slovenski izrazi so shranjeni.